Gledališka sekcija Kulturno-umetniškega društva Straža je v celoti amaterska. Tokrat so pripravili predstavo Oblast, ki jo sicer napisal Vinko Möderndorfer. V glavni vlogi uspešnega podjetnika se je na gledališkem odru prvič preizkusil Mitja Krumar. V bistvu me je žena to nagovorila, pravzaprav ne nagovorila, ampak nekako mi je to posredovala, pa sem bil kar nekako zano. Včeraj je bilo krasno, polna dvorana, iz tega razloga tudi danes ponovitev repriza. Moram reči, da zadovoljstvo na vrhuncu, tako da evo, zopet smo tukaj. 30 letja gledališka sekcija v Straži ni delovala, na veselje vseh pa so jo obudili pred slabimi 3 leti. Glede na to, da smo včeraj napolnili dvorano in da se danes tudi avla pridno polni, bi rekla, da verjetno da. Da zapolnjujemo nek prostor, ki je bil prej prazen. Sicer tukaj že leta deluje gledališki abonma, že 10 let, ampak so vedno prihajali v goste drugi ansambli gledališki. Leta 2017 pa je bila postavljena premierna predstava in zdaj po 2 letih oziroma skoraj 3 postavljamo novo. Tudi režiserka predstave se je podala v nove vode, a se je v tej vlogi zelo izkazala. Kdor pozna Vinka Möderndorferja, ve, da so njegove komedije težke. Težke zaigrati zato, ker je veliko situacij, ki se hitro spreminjajo, da je veliko značajev, ki jih je potrebno podati, tako da so prepričljivi. In zaradi tega je to delo zelo naporno, ker ustvariti like, ki prepričajo, hkrati pa jih nametati skupaj, pa da ne delujejo nametano in da vsak pove svojo zgodbo, je kar zapleteno. Zato je bil proces dolgotrajen. Če pa upoštevamo še dejstvo, da smo se o večini stvari odločali demokratično skupaj, da smo nekako skupaj rastli vsak svojim likom in ga potem komponirali skupaj, lahko rečem, ja, je bilo naporno, ampak je bilo pa zelo zabavno. Kljub temu, da je igro napisal priznani avtor, so si jo njeni ustvarjalci nekoliko prilagodili. Svobodo si vzamemo, ne? Ja, tako da ja, tudi režiserka je tle nam posled dokaj odprte roke, tudi samo igro smo precej priredili, tudi skrajšali in svojim besedam nekako povedali, tako da ja, evo, svobodo je dovolj. Jaz upam, da pač gospod ne bi bil hud. Malo smo si privoščili okrajšav, zato ker je samo delo, če ga v originalni različici postaviš na oder, kar dolgo, še posebej, če so to igralci, ki so amaterije, ne, se pravi, pač replike so dolge in to pač gre in minute tečejo neizprosno. Približno polovica igralcev je v predstavi Oblast sploh prvič stala na odru. Lahko vam povem, po koncu predstave niso verjeli gledalci, da so bili na odru prvič, zato ker smo uspeli vzpostaviti takšno okolje, kjer so se lahko izrazili in so tudi se. Prepričana sem, da se bodo danes pa še bolj prepričljivo, ker so prebili tisto črtico. Tudi sama zgodba predstave je zelo aktualna, še posebej v negotovih političnih časih. Zgodba je aktualna, se pravi to, kar se zdaj dejansko dogaja na politični sceni in evo, najbolj boš videti, pa boste vsi vedeli, zakaj gre. Moč po oblasti je pravzaprav vsem nam verjetno, vsaj moč, želja po moči je zapisana nekako vse nas. Vprašanje pa je, koliko smo jo sposobni obrzdati in koliko stopničk smo sposobni prestopiti in koliko ljudi pohoditi, da se jo dokopljamo. Predstava bo še v tem mesecu tudi gostovala. Za enkrat imamo Šentjernej in Dvor, potem smo nekako razmišljali, da bi malo počili in v jesenskem roku bomo poskušali se odzvati oziroma si organizirati še več gostovanj, ker se nam zdi, da bi bilo škoda toliko dela postaviti skupaj samo za nekaj predstav. Vse kaže na to, da gledališče v Straži nima le bogate zgodovine in sedanjosti, ampak tudi prihodnost.
Pomislim na to, kako se odzivajo naši igralci, tako ti, ki so v tej zasedbi, tako tisti, ki so zdaj trenutno na počitku. Si upam trditi, da gotovo bo. Kdo bo režiser, ne vemo, ampak si pa zelo želimo postaviti na odar kakšno avtorsko delo, pa mogoče še kakšno presenečenje. No? Tudi glasbena podlaga v predstavi je bila v celoti delo straških gledališčnikov in lokalnih glasbenikov.